Tekom delavnic sem pridobil ogromno uporabnega znanja, ki ga koristim pri svojem delu v službi, konkretno pri vodenju sodelavcev, pri delu z ljudmi in pa pri samem motiviranju sodelavcev. Moram pa reči, da so ta znanja uporabna tudi v vsakdanjem življenju in so mi izredno pomagala pri nakupu hiše. Ravno je 6 mesecev, kar sva z partnerko kupila hišo, ki je malo večja in ravno smo zaključili z čiščenjem bazena in s pripravo na novo sezono, tako da moram reči, da je vse pozitivno in hvala Mastermind Akademija. To delavnico bi priporočil vsem, ki se želijo osebno izpopolnjevati, osebno rast. Vsem svojim prijateljem sem jo že priporočil, nekateri so se že udeležili, tudi vsem svojim sodelavcem in vsem, ki jim je prioriteta napredovati v svojem življenju.